Sobotno popovdne je v Litiji minilo v znamenju pustnega karnevala. Staro mestno jedro in ob celotni trasi, kjer se je sprehodila pisana povorka, so preplavili obiskovalci, ki so se tokrat šteli v tisočih. Večina pustnih skupin je sledila letošnji pustni temi, to je novo ustanovljeni letalski družbi Litija Airways, za piko na i pa so nebo nad mestom preletavala njena letala. Razpoloženje je bilo odlično, takšna pa je bila tudi organizacija prireditve. Pa zdaj vaša ocena, kako je potekalo vse skupaj? Zelo tekoče, zelo disciplinirano, kar se same povorke tiče. Ljudje so se lepo premikali po trasi, bilo jih je veliko. Skupina pa, polovica približno, se jih je odločilo za razdelavo teme Litija Airways, česar smo zelo veseli. Bile so tudi zelo dodelane skupine, nekatere druge pa so se lotile spet perečih tem, globalnih recimo, požarov in podobno, tako da vse so bile na teme globalnega reševanja političnega, gospodarskega sveta. Če potegneva črto, kakšno oceno bi dali letošnjemu karnevalu? Od 1 do 10. Od 1 do 10? 8. Tudi na nebu je bilo živahno, preleti letal, so bili to vse letala naše nove ustanovljene letalske družbe. To so bila letala novo ustanovljene letalske družbe, na njih sem kar malo pozabila, desetka. Z letali v zraku prav gotovo desetka. Poleg pustne povorke je obiskovalce pritegnila tudi dodatna ponudba, to je letališče Milana Boriška in ponudba na stojnicah. Zelo veselo pa je bilo tudi na zaključku v litijski športni dvorani. Seveda tudi tokrat niso manjkali stalni gostje litijskega karnevala ptujski kurenti, ki v Litijo sicer niso prišli z letalom. Bi bili zelo veseli, če bi lahko prišli z avionom, smo pa vseeno z avtobusom. Z avtobusom, ja. Nismo vedeli, da imate danes vi tu take povezave dobre, pa da imate toliko avionov v zraku, pol bi se sigurno organizirali pa prišli z avionom. Povejte, kakšen je bil tale današnji karneval? Moram tako reči, da zdaj smo že, mislim, da 13. leto tu pri vas v Litiji, vedno se dobro počutimo. Danes, glede na to, da smo imeli tako lepo vreme, da sploh ni prave zime, imamo zelo malo dela pri odganjanju zime pa klicanju po mladi, pa bilo je zelo veliko obiskovalcev, kar nam se zelo dopade in pozdravljamo tako pustovanje. Kurenče vedno ostaja prva maska slovenskega pusta. Jaz mislim, da glede na številčnost, da je na Ptuju pred prejšnjo soboto na otvoritveni privorki nas bilo preko 800 kurentov, jutri pa nas bo krok 1200 do 1300. Tako da mislim, da številčno smo sigurno najštevilčnejša maska in najbolj tradicionalni lik, pa mislim, da bo tudi verjetno pol tudi prva maska slovenska. Strokovna komisija je prvo mesto za najboljše skupine podelila Litiji Airways 1928. Drugo mesto je zasedla skupina Lish Airlines, tretja pa Dobrava Air. Let je bil zelo uspešen, sploh glede na vremenske razmere. Vsi živi smo pristali in odleteli tudi, k ptičoru smo bili. Aha, super. Ja. Zdaj, kaj ta letijska kompanija letalska pravzaprav pomeni? Imamo zelo lepo lokacijo, za vzletišče na Dobravi, ravnina. Sem bagerje, lepo naredimo stezo, vsi lahko odletajo. Tri terminale naredimo. To jaz vam zagotavljam, da bo brez kreditov vse štimal. Vse bo... Karte bojo pocen. Karte pocen, tako. Low budget. Low budget. Ja. Sem, prite na Dobravo, glasujte za nas. Super bo. Sedam dni sem čakal po tvoju. Sedam dni me dobil je on. Sedam krat si reka meni men. Mestni muzej Litija je pred kratkim dobil veselo vest, da je vpisan v razvid slovenskih muzejev. S tem so se uresničile želje vseh, ki so s projektom začeli že pred več kot 15 leti in so z velikimi napori naredilo veliko delo na področju ohranjanja litijske kulturne dediščine. Za vpis je bilo potrebno doseči veliko zahtev, ki so zakonsko določene,
Pri tem pa so v muzeju zelo veseli, da so dobili za opravljeno delo same pohvale. Ja, to dejstvo je za muzej izjemnega pomena. To pomeni, da muzej izpolnjuje visoke standarde prostorov, kadrov, organizacije dela, tehnične pogoje in seveda programske pogoje, da je vpisan v razvit državnih muzejev. Muzej dobi predvsem ugled na državnem nivoju, ki ga moramo zelo spretno razpršiti tudi na lokalni nivo. Moramo se spomniti zgodovine muzeja, se pravi prostorov, kjer je začel delovati do 14. leta v pododarju kulturnega centra. Spomnimo se leta 2014, ko smo prvo razstavo preselili sem v te prostore. Potem spomnimo se leta 2015, ko smo z pomočjo občine Litija pa številnih podjetij v Litiji pa tudi prostovoljcev selili sem vse zbirke. Takrat je naš muzej dejansko šele zadihal. Na tem mestu je prav gotovo prostor, da se zahvalim Heleni Hauptmann, ki je v teh letih, seveda že prej, predvsem pa v letu 14 in 15, naredila ogromno za ta muzej. Potem je prelomnica prav gotovo naslednja leta, ko smo pisali projekte, razpisne vloge za evropska sredstva. Tukaj na teh letih je predvsem na mestu zahvala občini Litija, da je tako velikodušno namenila ta prostor za mestni muzej Litija in potem seveda tudi finančno levji delež pri obnovi prostorov in postavitvi novih muzejskih razstav. Ta zadnja faza oziroma v sklopu tega projekta Dediščina nas povezuje, katerega sem vodila, je bila eden izmed naših obvez, tudi ta vpis v razvit oziroma oddana vloga za vpis v razvit. Zahtevna vloga oziroma mora muzej že tekom let prej v bistvu začeti izpolnjevati vse te pogoje, v enem mesecu seveda to ni možno, kot je Alenka že povedala, od prostorskih, tehničnih, kadrovskih in vseh ostalih zahtev. Pri tem obisku, že imenovanem obisku iz strani Ministrstva za kulturo, najprej iz službe za premično dediščino, so v bistvu ugotovili, da je naša vloga popolna, da zadostujemo vsem pogojem, treba je bilo izpolniti le še nekaj v bistvu obrazcev oziroma sklepov. Ja, zelo smo zadovoljni s tem dejstvom, to pomeni, da delamo dobro, da delamo strokovno in da je to prepoznalo tudi ministrstvo, torej država, da so pohvalili, kot je že Alenka rekla, naše delo, pohvalili naše dogodke, naše razstave, naš obisk tudi, ki se zares vsako leto občutno veča, tako da smo tega dejstva zelo veseli. Kot je Alenka že omenila, to je seveda naša pohvala, oziroma pohvala države nam in seveda obenem tudi občini, ki je naša ustanoviteljica. Tukaj ni zadaj kakšne finančne podpore, tako da finančno s tem ne bomo pridobili ničesar, se pa s tem obeta več možnosti sodelovanja na kakšnih evropskih razpisih in pri sodelovanju z drugimi muzejskimi inštitucijami v Sloveniji in tudi tujini. Litijska gospodinstva so v teh dneh dobila še tretji, nekatera celo četrti zabojnik za ločene odpadke. Tokrat ima pokrov modre barve in je namenjen za papir vseh vrst in oblik. Litijska komunala se z ločevanjem odpadkov odkvarja že dobrih 15 let in tako uresničuje prizadevanje za ohranjanje čistega okolja. Več o tem je povedal direktor Roman Ciglar. Tako je, v mesecu januarju in pa zdaj naprej smo pričeli namešati zabojnike v mestu Litija in okolici. Podeželje, oddaljeni kraji pa smo to namešali za jeseni lanskega leta. Namen je bil povečati ločeno zbrane odpadke in v ta zabojnik, ki ga zdaj dobivamo z modrim pokrovom, sodi papir, papirnata embalaža, kartoni, prospekti. Vsak je dobil na zabojnik navodilo. V mesecu decembru pa smo na vsa gospodinstva poslali tudi koledar odvoza, kjer lahko razberemo, kdaj se bo izvajal ta odvoz. Predvideno je enkrat mesečno, oziroma takrat, ko bo še imel zabojnik polhen, bo nastavljen na odvozno pot, sicer pa predvidevamo, da bojo zabojniki nekje v garaži spravljeni, kajti ljudje smo s papirjem različni,
Nekateri ga oddajajo v šole, vrtce, drugi ga tudi kurijo, kar ne bi se počelo, ampak namen pa je bil, da iz ekoloških otokov kante prespavamo domov, pred hiše. Ločeno zbirati smo začeli leta 2003. Takrat je bilo namešenih 100 ekoloških otokov, kamor smo mi odnašali. Zdaj je zadeva preživeta, ni se obnesla, na otokih smo dobili vse sorte smeti, zato se naš nagibamo k temu, da bi povečali ločeno zbrane odpadke in pa izvajali to doma vsak zase. Razlogla sta bila dva, ena je volumen, ki je bil velik s tem papirjem, in pa teža. Mi v Litiji nič več odpadkov ne prekladamo in jih vozimo direktno vsak dan. Litijsko občino v Hrastnik, Ceres, za občino Šmartno pri Litiji pa v Ljubljano. In to je bil nujni ukrep, da se te vožnje zmanjšajo, količino in pa teža. Kajti ločeno zbrane odpadke odvažajo družbe iz Šmartna, kjer je na zbirni center, se pravi odpade odvoz. Zdaj vsak ima doma, bo imel tri zabojnike, črni zabojnik je tisto, kar gre na odlaganje. To je tisto, kar plačujemo 190 evrov po toni na odlaganje in v ta zabojnik bi moglo iti čim manj noter. Potem imamo rumen zabojnik, kjer se bo odlagala embalaža, plastika oziroma zadeve, ki grejo v reciklažo, in tretji zabojnik papir, papirnata kartonska embalaža. V mestu Litija pa imamo še rjav zabojnik, kamor pa prihajajo ekološki odpadki, to je tisti, ki nimajo zalogovnika. To mislim, da je zdaj dokončni sistem, ki je trenutno, da se ne bo spreminjal, steklo pa odvažamo še vedno na ekološke otoke. Spravo doma bi imeli tri zabojnike, ki bomo vsak teden enega odvažali po koledarju, ki smo ga razvrstili. Volumen, se pravi, nismo nič spreminjali, spremenjeno je samo način življenja in pa način ločevanja. Kaj v kater zabojnik, pa imamo tudi na internetnih stranih, obveščamo, kaj spada, in pa tudi embalaža, če si jo pogledamo, ima znak reciklaže, označen gor, in to pomeni, da gre v recikliranje, ne pa v odlaganje, kjer želimo teh odpadkov imeti čim manj za odlaganje. Namen tega zabojnika za papir je bil, da cena ostane nespremenjena in tudi iz prihrankov, tako na transportu in pa prodaji papirja, bomo sfinancirali zabojnike, tako da občani ne plačuje zabojnikov, niti na položnici se zato ne bo nič povečalo. Kmetijska gozdarska zadruga Litija je včeraj za svoje kupce v trgovskem centru Agromarket pripravila hišni sejem. Gre za dogodek, ki ga pripravlja na začetku nove sezone, na njem pa ponudijo najrazličnejše semenske materiale, krmila, pripomočke in orodja, kakor tudi kmetijske stroje po bolj ugodnih cenah s sejemskim popustom. Načeloma je to zdaj že več let utečena zadeva. Leto smo mi, prejšnje leto je bilo v poslovalnici v Šmartnem. Želimo se tudi na ta način približati kmetom in ostalim našim kupcem, tukaj govorim širše o vrtičkarjih, o ostalih programih, ki jih tržimo v naši trgovini. Predvsem pa je poudarek danes na predstavitvi strojev. Imamo štiri proizvajalce strojev, tako da lahko kmetje oziroma ostali pridejo in dobijo informacije, bomo rekli, iz prve roke strani proizvajalcev. Kakšne so danes cene? So kaj sejemske? Danes so cene sejemske, se pravi nekje tem splošnem vrtičkarskem programu nekje 10% damo na določene artikle, pri strojih se pa dodatni sejemski popusti. Kakšno je zanimanje ljudi? Moram reči, glede na to vreme današnje je bilo kar veliko zanimanje, dost obiska, tako da smo zadovoljni. Javni zavod Bogenšper, ki je včeraj na Valvasorjevem gradu pripravil odprte zanimive razstave Pisateljska četa, sovjetski pisatelji v veliki domovinski vojni. Nastala je v sodelovanju z Ruskim centrom znanosti in kulture, s katerim utrjujeta skupne zaveze in vizijo, ki so bile sklenjene ob otvoritvi Rusko-slovenskega centra Davorina Hostnika
nagrado Bogensperg. Kot ste že sami omenili, gre za skupni projekt na eni strani našega zavoda, na drugi strani Ruskega centra znanosti in kulture. Gre se v prvi vrsti za to, da utrjujemo naš skupni projekt in to je Rusko-slovenski center Davorina Hostnika, ki je bil odprt v preteklem letu. Omenjeni dogodek, ki ste ga navedli, pa sovpada z okroglim jubilejem oziroma povedano drugače 75-letnico končanja Velike svetovne morije oziroma osvoboditeve izpod nacističnega jarma, kar naš bratski ruski narod še posebej slovesno obeležuje in smo zelo veseli, da bo ta razstava gostovala tudi pri nas v prostorih centra. Zaenkrat lahko izrazim veliko zadovoljstvo, še večje pa glede tega, kar je pred nami. Ravno v tem tednu so nas kontaktirali iz partnerskega inštituta iz Rusije, to je inštituta Puškin, da bodo v naslednjih dneh predložili program dela omenjenega Rusko-slovenskega centra Davorina Hostnika za leto 2020, tako da poteka vse v okvirih, kot smo se dogovorili ob ustanovitvi v letu 2019. Seveda, z občino Šmartno pomeni nadaljevanje dobrega sodelovanja z veleposlaniškom Ruske federacije in seveda posredno seveda pa ne sodelovanje z Ruskim kulturnim centrom. Tukaj ima seveda pomembno vlogo tudi podpisani protokoli, ki so bili podpisani v lanskem letu in verjamem, da uresničevanje teh protokolov bo prinašalo še na ta grad marsikaj pozitivnega tudi v luči kulturnega sodelovanja med obema državama. Glede na to, da nas je obiskal, bom rekel, ena pomembnejših svetovnih oseb, ruski zunani minister Lavrov, je eno veliko priznanje za našo občino in ena zadnje za naša prizadevanja, da ta Šmartno oziroma to našo občino in Bogensperg ponesemo širše. Kot sem že povedal, pač na otvoritvi te razstave, letos Ruska federacija obeležuje skupaj s celim svetom 75. obletnico zmage v drugi svetovni vojni. Kot veste, je Sovjetska zveza žrtvovala največ življenj na oltar naše skupne zmage. In otvoritev te razstave v gradu Bogensperg je eden od dogodkov v nizu prireditev, ki jih organizira veleposlaništvo skupaj s Kulturnim centrom Ruske federacije, skupaj z našimi slovenskimi partnerji, pač počestitev tega dneva zmage. Kot veste, lani smo odprli skupaj z občino Šmartno pri Litiji spomenik Davorina Hostnika na vašem glavnem trgu. Ja. Malo kasneje smo odprli ta rusko-slovenski center Hostnika in smo že speljali skupaj par dogodkov, med drugim bila je konferenca posvečena poučevanju ruščine v Sloveniji. Danes smo odprli to razstavo, tako da mislim, da je ta center že zaživel, prinaša prve plodove in veleposlaništvo namerava seveda še naprej pomagati temu centru občini pri širjenju kontaktov z ruskimi partnerji. Knjižnica Litija vabi v torek ob 19. uri na predstavitev knjige Reci vreča, v njej je sreča, avtorice Bernardke Lesjak-Skrt. Leta 1976 je diplomirala na Pedagoški akademiji smer logopedija in surdopedagogika. Temu poklicu je posvetila vso svojo kariero, knjiga, ki jo predstavlja, pa je priročnik, ki vsebuje igre, pesmi in izštevanke, s katerimi krepimo govorni in celostni razvoj otrok v predšolskem obdobju. Kulturno-umetniško društvo Lila Litija vabi v petek ob 19. uri v krajevno knjižnico Šmartno pri Litiji na pesniški recital in likovno razstavo Akt, posvečeno Dnevu žena. Večer bodo popestrili učenci glasbene šole Litija Šmartno. Javni zavod za kulturo, mladino in šport, enota Kulturni center Litija, vabi na otroško matinejo, ki bo v soboto 7. marca ob 10. uri v dvorani na stavbah.
Otroci si bodo ogledali predstavo Športna pravljica, ki bo zabavna in poučna obenem, saj se bodo naučili tudi, kaj je športno vedenje. Predstavo bo izvedlo gledališče Smejček.